Vodaji pa že pozdravljam pedagoginjo, plesalko in voditeljico plesne šole 100% tango Janjo Frank. Janja, živjo. Živjo. 100% tango, že sam naslov vaše, tvoje plesne šole pove, da je tango the one and the only v tvojem življenju. Zakaj tango? Ja, v bistvu je bila izbira imena, se je čisto sedla v to, v neko, v tem, v čemer uživam, v tem, v čemer sem poklicana, to, kar počnem, to, kar se mi, to, kar se polaga v vse sfere mojega življenja. Kako pa je prišel pravzaprav tango v tvoje življenje? Zelo naključno. V bistvu plesavka sem bila vedno taka uživaška plesavka in z neko družbo smo šli pogledati en tak plesni večer, ki se je takrat konc 90-ih se je v Ljubljani porajala ta mala združba in so me, bili so zelo gostoljubni in jaz sem se povsem, bom rekla, nakurila po domače in tako je postala to redna, za začetek to redna tedenska dejavnost, kjer smo nekako raziskovali to polje tango, vsi smo bili čisto na začetku in videli, kako je to ena taka čudovita zadeva, ki je neizmerna, z eno to širino, z enim taka, na nek način malo eklektična zvrst, ki srka in se oplaja z vseh sort gibalnimi veščinami in to je še danes, zdaj po 15 letih, si rečem, če nisi leto ali dve aktiven plesalec, si rečeš, wow, koliko nekih novih gibanj, nekih občutkov na plesišču zaznaš. Da. Vaša šola zdaj letos štarta v 10. sezono, ste prepoznavni na plesnem zemljevidu argentinskega tanga. Ma začetki so bili predvsem lušni, zanimivi, takrat si taki spontani, ne? Takrat je vse nekako, vse vzameš, kar je, vse ti je fino, novosti, srkaš skratka in je fino. Začetki tega družabnega plesa so se začeli, ko sta Nina Orešič, Matej Orešič, poznaj Nina Klančnik, sta na študiju v Ameriki spoznala to plesno združbo oziroma sta bila v taki, v neki v šoli, ki pa je bila veliko več kot šola, torej učiš se tango zato, da plešaš na milongek, da plešaš družabno. In sta tam to v okviru tiste fakultete sta spoznavala, se učila, bom rekla, skakala tudi v Buenos Aires dol samo na jug in preplesala tam že veliko noči in se res spoznala z srčiko tega plesa in potem po povratku v Slovenijo, po koncu študija oziroma tega doktorata, karkoli že bilo, sta tu želela nadaljevati seveda doma, dajmo mi to imeti, dajmo to početi. In tako se nekako porajalo sprva z nekimi znanci, s prijatelji, da se je povečevala družba ljudi, ki smo si želeli plesati ta družabni tango. Tako da to so bile predvsem praktike, se pravi vadbe oziroma milonge in občasno delavnice tanga, kjer sta nam pripeljala Argentince oziroma poznaje Nina, ki je nadaljevala to. Ona je tista, so te začetke par let jih vlekla v Ljubljani in jih je predala tudi. Nam je pripeljala argentinske pare, ki so nas tako, wow, če se do takrat še nisi vedel, a bi ali ne bi, si pa pol potem na taki delavnici. Ja, seveda, to je to. Vedno me zanima, kako Slovenci doživljamo tango, plesni stil iz tako oddaljene dežele na naših tleh. Slovenci slovimo kot strašno plesna nacija, svetovnimi prvaki, tako da je seveda samo umevno, da vse, kar je plesnega, da pograbimo in da to počnemo. Tako da dejansko to veselje, ta privlačnost tanga z tega stališča je med Slovenci imeti enostavno, ja, seveda, dajmo plesati, dajmo pa še tango plesati. Tako da to je fino. Zdaj ta južnoameriška kultura, ki jo tango prinaša, je pa nekaj, kar paše, se mi zdi pa celemu svetu. Ta malo bolj sproščen odnos do življenja, sproščen odnos do soljudi, da se objameš, da se polupčkaš, da ti je fino, da živiš za trenutek. To mogoče je to tisto bistveno, ko nam s tangom prinaša, ko v bistvu ni v pravem pomenu latino ples, kot so salsa, samba, ki so nekako bolj pozunanjene, na nekačin bolj ekshibicionistične, za pogledat velikrat bolj privlačne. Tango moraš nekaj časa ljudje, kdaj na prvo žogo ga mogoče ne dobiš, saj ne na neki milongi, ko rečeš, joj, se imajo oni fajn, ampak kaj imam jaz od njih, če jih samo gledaš, ne, tako da
prav, ko si pa not, ko si pa del tega, te pa prevzame, kot sem rekla, mogoče s tem odnosom. Živeti v trenutku, se objeti, se predati, zaplesati, biti z nekom v odnosu za 3 minute, v tem strastnem odnosu, v smislu, da si z nekom zares, da se odklopiš. Jaz si sama že malo napeljala na vaše sodelovanje v filmu Metoda pevca vaje v objemu. Govorila si o ljubčkanju, o objemanju. V tem filmu je nekako bilo zelo lepo prikazano, kako Slovenci smo vseeno malo zadržani do teh stiskanj, da rečem, do teh telesnih kontaktov. Metod je z ženo prišel k nam na tečaj tanga. Priznam, da sem imela tremo, okej. Drugače so, tako bom rekla, vrhunski režiserje so drugače priklopijo na te, ko si pedagog, drugače od tebe srkajo, si malo naprej izkušnji na nek način. Ampak je bilo zanimivo si to podajati. Tako da potem poznaje čez kakšno leto me je pa poklical, če pomagam pri scenariju, tisti scenarij, ki se bo dogajal v šoli, ker je zdaj, ker bi rad ravno ta lok potegnil, kot ga je tudi živel v šoli, kot ga je živel iz tistega, ko prideš, prišel sem na en plesni tečaj. Ampak tango te pa nekako te posrka in nam rekla, da moraš, ampak v bistvu je zelo fino, da nekako se moraš so človekom dotakniti. Pa ne gre drugače. Ne samo kot kože, ampak res se, ja, zdaj sem pa s tabo tukaj. In to zelo, zelo lepo, zelo, zelo fino je bilo na snemanju, kako se je to dejansko kako smo to, v bistvu mi, ki smo že znali, oziroma naši učenci, ki so že šli skozi to, kako so to, kljub samo simulirali, da so na začetku, čeprav za ene je bilo pa to tudi nova izkušnja, ker niso bili samo iz naše šole. Imaš mogoče kakšen podatek, koliko se recimo Slovencev ukvarja z argentinskim tangom, koliko recimo jih pleše tako sistematično? Večkrat smo se že prešteli in recimo, bom rekla, festival je tak pokazatelj, ker na festival res vsi pridejo, a pa skoraj vsi, mora res da neka časovna stiska zadrži. Skratka, vsi, ki plešajo na družabnem parketu ali pa si to želijo, torej so jemljajo delavnice na festivalu, pridejo in to je tako okrog 150 aktivnih. In to je v bistvu veliko, če je plesni večer, pa jih je 150. Tukaj govorimo o izkušenih plesavcih, ki že več let trenirajo argentinski tango. Zdaj na delavnicah, pa širše po šolah, je pa veliko ljudi, ki to bi, pa pridajo, jaz bom težko rekla, v bistvu samo na eno milongo, pa samo pogledati šov, pride veliko več ljudi. V Galusovi dvorani smo imeli, Galusovo dvorano so napolnili, pa je bilo veliko plesavcev not, pač 1500 ljudi ne pleše, ampak je bilo pa recimo nekih 500 ljudi, ki so že bili v tango. Letos tudi prirejate tango festival, veliki tango festival v Cankarjevem domu, nam lahko kaj več že poveš, so je program že sestavljen? Ja, je sestavljen. Zelo ponosni smo, ker imamo dva vrhunska para, te najmlajše generacije, ki sta v 20-ih letih, 20-letniki. To so taki je tik pred tem, da prevzame, bom rekla, vodilno mesto, ne, tako je na tej plesni sceni nekako. Po mojem sta top, težko je zdaj seveda ocenjevati, ampak ljudje so bili, plesavci so mi pisali, kakšen izbor, kako fino, kako lepo iz tujine, so bili navdušeni, da imamo tak izbor. Torej Noelia Hurtado, Carlitos Espinoza, Fernando Sanchez, Ariadne Neveira so odlični učitelji, koreografi, plesavci, tako da nam tudi na vseh teh nivojih se nam predstavijo. Imajo popoldanske delavnice, imajo nastopajo zvečer na plesnih večerih in tudi plešajo. Se pravi, so tudi predani plesavci, tangeri za dušo. Če jih potegneš, timo ga, so lahko tudi, bom nam rekla, do jutra, ker imajo potem službo naslednje popoldne, ampak to je ta zmes tanga v ljudeh, ki so res, ki ga res živijo, ki so res predani, da vse to polno doživijo in mene tudi lepo, ki nam to, ker to pokažejo plesavcem. Nisem prišel ti samo nastopati, nisem prišel samo učiti. Jaz sem tango, v narekovajih. Bo pa tudi za, da rečem, ne plesavce in za gledalce, kakšna velika plesna predstava? Predstava v klasičnem pomenu ne, smo dali pa petek in sobota bosta v festivalni dvorani v Ljubljani.
In prav petek smo dali neplesavcem oziroma tistim, ki želijo začutiti. Od, in bo tik pred milongo, torej od 9 do 10, bo tečaj iniciacija v tango oziroma vaje v objemu, smo dali kar naslov, ker se nam to zdaj vleče, to ime. Vaje v objemu za vse, ki bi želeli poskusiti tango in bo pri argentinskem paru, pri Ariadni in pri Fernandu, pri našem glavnem paru, se lahko naučijo nekaj, začutijo prve korake, prve objeme tanga, začutijo to magijo, za katere smo eni na pol nori. Tako in potem se to nadaljuje po 10. uri, se pa začne milonga, torej plesni večer, ostanejo na milongi in tudi doživijo, kako zdaj v bistvu prihajajo plesavci z vseh sort držav evropskih, to se bo nabiralo nekaj 100 plesavcev, kako prihajajo, kako poteka ta narekovajih protokol. In tja nekje do okrog polnoči so pa nastopi plesnih parov, tako da mi sicer nadaljujemo do 6. zjutraj, ampak mogoče po nastopih je že dovoljeno, da prvi lahko gredo spat. In ženske mi že prišepetavajo kakšen odličen razlog za nakup novih čevljev s peto. Tudi ti si, predvidevam, prinesla za predmet, ki bi tebe pokazal oziroma predstavil kot Janjo Frank plesne čevlje. To so moji prvi čevlji oziroma prvih nekaj parov mojih plesnih čevljev iz Buenos Airesa. Ko sem začela, smo se pač v Ljubljani malo opremljali pa to, pa takrat je bila precej, kako bi rekla, švoh moda, taki črni zaprti čevlji, ko smo rekli, to še stare mame več ne nosijo, ampak dobro, ni bilo kaj. Potem po Buenos Airesu, moj prvi obisk Buenos Airesa kot čisto sveže plesavke, tako romanje tja in seveda je takrat so se pa tam začeli, tam se pa ravno začelo, so začeli taki čevlji. Prej so bili tudi tam črni, pa črno-rdeči, pa klasika, pa pač kot študentka z bulerji prideš, pa ti se čevlje gledaš, ima na vem, če se jaz počutim. No. Ampak je tazga pa lahko obljubuješ. Comilfo je ta znamka, pa ne bom nekaj zaradi znamke, ampak pomeni tako, kot mora biti po francosko. To je tudi ten zelo slaven tango komad. In te čevlji, mislim, plesne čevlji ti pomagajo plesati. Jaz priznam, da se najbolj počutim bosa, čez bosa, ampak takoj na to so pa dobri plesni čevlji, ki me pa, v katerih pa poletim. Tako da za prvi festival, tako 2005, smo tudi prvih 33 čevljev vozili in obul naše plesavke, vse te glavne kolegice v Ljubljani in je bilo to tako lepo videti na milongi. Janja, hvala lepa za obisk v Paradi plesa. Povejva še datume, to smo pozabili. Festival se bo začel 31. oktobra in trajal do 3. novembra. Vse dobro. Enako, hvala. To je bila Janja Frank, prej pa Miša Cigoj in seveda Parada plesa. Plešite z nami ponovno čez 14 dni. Saj veste, dan brez plesa je izgubljen dan. Lep plesni živjo.